Že 18-tič so se pohodniki odpravili iz Pungrta v Metliki na triurno pot do planinskega doma na Krašnem vrhu. Nekaj jih je prišlo iz smeri Radovice, precej se jih je pripeljalo z avtomobili. Tu sem prvič za 1. maja, druga še vem pa kam, ali na Gorjance, ali na Debenc, ali vse povsod. Tradicija je ena, ki se je držimo, pridemo v Skojni vsako leto sem. To je tak dan, ki si človek zame za sebe in se sreča z prijatelji, se podruži in si tudi kaj spije, tako da lep dan. Rad prijem na tale Krašnji vrh, ker me tudi naveže moj prijatelj, od prijatelja sin na Krašnji vrh, ki je ena prvih njegovih dirk, gorski kolesar Primož Rogič, tukaj gor zmagal. Tudi tokrat so planinci v sodelovanju z občino poskrbeli, da je bilo obiskovalcem prijetno in da niso bili ne lačni, ne žejni. Zelo lepo, ker smo se po 2 letih dobili spet ponovno na tem Krašnjem vrhu našim in vem, da so ljudje nekaj pogrešali, tako da sem zelo vesel, da je toliko ljudi in da bo vreme zdržalo še te kakšno urco, dve, da se poveselimo do konca. In vreme je zdržalo, še več vzdušje je bilo čudovito, za kar so s kulturnim in zabavnim programom poskrbeli učenci glasbene šole Andreja Bajuka. Župan pa je v slavnostnem nagovoru izpostavil pomen praznovanja delavskega praznika. Že od malih nog sem bil navajen, da smo zmeri za 1. maj nekje praznovali. Oče in mati, oba sta bila tovarniška delavca in za njih je ta praznik še toliko več pomenil. In danes ljudem, delavcem, ni potrebno razlagati o 1. maju, je pa včasih potrebno razložiti to politikom in pa predvsem gospodarstvenikom, da 1. maj pomeni veliko. In zato ta dva prosta dneva ljudem pomenita ogromno. Pomembno pa je tudi praznovanje. Mislim, da je prav, da se borimo za svoje pravice, ker če jih dobimo, moramo jih spoštovati. Ne? In ko nekaj enkrat zgubiš, potem zgubiš za skozi. Tako da je prav, da delavci stopimo skupaj, da podpiramo en drugemu, ne glede na to, v katerem sektoru smo zaposleni, ker na koncu smo eno drugega odvisni. Delavske razmere danes so daleč od dobrih, so menili drugi. Dokler smo mi navadni delavci, ne moremo kredita dobiti, je to jako žalostno. Ne? In nekaj bo treba ukrepati v te naše Slovenije. Nikoli ne bo boljš. Ali pa morda je dodal, pustimo se presenetiti in se predvsem imeti lepo. In tako je včeraj na Krašnem vrhu tudi bilo.